Ja, pobuda je od slovenskih čebelarjev. Čebelarska zveza se zaveda pomena čebel in želeli smo, da se svet vsaj enkrat letno in to je svetovni dan čebel. Vsaka tretja žlica hrane je odvisna od opraševanja čebel in drugih opraševalcev in cilj je, da se svetovna javnost in politika vsaj enkrat letno zaveda, da so čebele res pomembne in da se ustvari take pogoje, da bodo čebele lahko preživele. Prva stvar je seveda, da zagotavljajo opraševalni servis za kmetijstvo, za zeleno Slovenijo, cvetočo Slovenijo. Druga stvar pa je razvoj čebelarskega turizma, konec koncev čebelarske industrije in pa seveda prodaja čebeljih pridelkov, osveščanje javnosti o pomenu čebeljih pridelkov. Tako da jaz mislim, da gre to za širši promocijski projekt. Slovenska javnost je zelo dobro osveščena o pomenu čebel, vsak dan bolj veseli nas, da učitelji v šolah, vrtcih učijo otroke o pomenu čebel in če se primerjamo z drugimi državami, mislim, da smo tukaj zelo, zelo naprej. Mi imamo v Sloveniji kot edini v Evropi dovoljeno imeti samo našo slovensko kranjsko čebelo, na kateri smo Slovenci izredno ponosni in smo lahko veseli, da je v času predpristopnih pogajanj z Evropsko unijo ta dobila posebno mesto. Kranjska čebela je avtohtona podvrsta medonosne čebele, ki živi pri nas, ni razširjena samo v Sloveniji, ampak tudi v večjem delu Balkana in pa Srednje Evrope. S pomočjo človeka je pa to danes druga najbolj razširjena podvrsta čebel na svetu. Ni pa to edina čebela, ki živi pri nas, tu je še več kot 500 vrst divjih čebel, od tega 35 vrst čmrljev. Tudi divje čebele so zelo pomembni opraševalci, so celo bolj učinkovite in k opraševanju prispevajo vsaj polovico. Na Nacionalnem inštitutu za biologijo raziskujemo vlogo divjih opraševalcev v kmetijstvu. Ugotavljamo, da je opraševanje zelo dinamičen proces. Zato je edina strategija za zagotovitev zanesljivega opraševanja ohranjanje pestrih združb opraševalcev. Le tako bodo rastline oprašene v vseh razmerah. Opraševalci so danes ogroženi zaradi sprememb v okolju, ki jih je povzročil človek. Soočajo se s pomankanjem hrane, predvsem zaradi intenzivnega kmetijstva. Travniki so danes obilno gnojeni, zgodaj in pa pogosto košeni, so večino časa brez cvetja in tako z vidika opraševalcev zelene puščave. Dodatno k pomankanju hrane prispevajo še podnebne spremembe, seveda pa opraševalce ogrožajo tudi pesticidi in pa bolezni. No, divji opraševalci pa se poleg tega soočajo s pomankanjem primernih mest za gnezdenje. Tako da so divji opraševalci še bolj ogroženi kot medonosna čebela. In recimo za primer čmrljev ugotavljamo, da v Evropi grozi izumrtje kar 16 vrstam čmrljev, kar je zelo zaskrbljujoče. V Sloveniji je nekje okrog 11.000 čebelarjev. Kaj je ljubiteljski, kaj je profesionalni čebelar? Vse, ki se danes ukvarja s čebelarstvom, se mora ukvarjati profesionalno. Nekje meja je tisti, ki se loči, da ne bi nekako tudi živeli s čebelami, je 100 panjev. Takih čebelarjev ni veliko, kajti 90% slovenskih čebelarjev ima do 20 panjev. Vsak dan več je pa tudi urbanih čebelarjev in jaz to podpiram, kajti na ta način tudi v mestih širimo zavest o pomenu čebel in uživanja lokalnih čebeljih pridelkov. Moj čebelnjak je primer urbanega čebelarstva, torej čebelarjenja v mestu, ki se vedno bolj razvija. Paša v mestih je zelo dobra, veliko je medonosnih rastlin in veseli me, da tudi ljudje prepoznavajo pomen čebelarstva, da sadijo veliko medonosnih rastlin in s tem v bistvu delamo drug drugemu korist čebele nam in pa mi poskrbimo tudi za njihovo hrano, da je ves čas dovolj. Ja, lahko bi rekla, da mi je bilo čebelarstvo položeno kar v zibelko. Moj ded Franc in ata Franc sta čebelarja oziroma dedek je že pokojen, tako da Franji ni preostalo drugega, kot da je tudi čebelarka. Me je sicer čebelarstvo začelo zanimati šele pred nekaj leti in takrat sem leta 2015 šla tudi na tečaj za čebelarje začetnike, na čebelarsko zvezo in sedaj nadaljujem počasi. Čebelarstvo ni tako enostavna zadeva, je potrebno res veliko znanja, videti je enostavno, tudi sama sem v začetku mislila, da je to preprosta zadeva, potem pa vidiš, da to vsak dan, ko odpreš panj, te kaj preseneti, tako da počasi se napreduje. Mene čebelarstvo zelo pomirja, to je res taka, čebelice so zelo lušne živali, fascinira me njihova marljivost, organizacija, to je res neverjeten organizem, super organizem in mene so naučile predvsem veliko potrpežljivosti in pa vztrajnosti. Nič ne gre čez noč, ampak potem, ko pa natočiš nekaj svojega medu, je pa res veselje.